Munčić danes gladka zmaga, se ti je zdelo, da je bila tekma odločena že v prvem polčasu? Ja, vsekakor, da je bila. Tudi tako smo štartali v igro, da smo potem dali vsem priložnost za igranje in to je edino pravilno pravi pristop in da smo vsi potem, oziroma da so vsi igrali, to je edino pravilno. Ta zmaga proti Cerknici pa je nekako dobra popotnica za naslednjo tekmo? Ja, seveda. Zdaj se moramo pripravljati, oziroma se že pripravljamo na tri ključne tekme prvenstva, se pravi Sežana, Tolmin, Globus. In tukaj po teh treh tekmah se bo več ali manj kar vedel, kdo kam spada, tako da računamo na najboljše seveda. Odločila bo pa verjetno sreča, ne samo znanje, ker te tri ekipe mislim, da so zelo enako vredne. Najlepša hvala.